Kaj pa bomo naredili? Naredili bomo to, da bomo spreminjali desno roko na hi-hatu ali na rajdu. Se pravi, v prejšnjih videih oziroma vajah sem igral četrtinke ali osminke na hi-hat ali rajd. Sedaj bom pa igral šestnajstinke in bom kombiniral malo osmink in šestnajstink. Najprej igram sam šestnajstinke, se pravi na hi-hat, snare na drugo in četrto, z bas bobnom pa igram vajo, ki sem jo predstavil v prvem videu. To je bila demonstracija šestnajstink na hi-hatu. Snare sem najprej igral na drugo četrto, potem sem spremenil, sem ga igral na vsako dobo. To seveda ravno tako igramo lahko z dvojnim bas pedalom, če ga imamo. To je bila osnova, šestnajstinke, potem pa bom pokazal še dva peterna.